Dolgo časa sem namreč sama raziskovala, kaj bi se lahko igrala tiste dni, ko sem utrujena, ko preprosto je vsega preveč in edino, kar bi rada počela, je, da ležim na kavču in počivam. Zdravko in Eva v novi igralnici in sicer tokrat se igramo igre, ki se jih igramo, ko smo utrujeni. Prva igra je zelo preprosta. Uležemo se na kavč, pokrijemo z deko, počivamo in obenem se igramo, da smo garaža. Lahko tudi po hiši otroci se stavijo iz barvic in flomastrov cesto, ki pelje do garaže. Ko prijemo do garaže, moramo seveda uporabiti skrivno geslo. Starš, torej v tem primeru moj mož Tadej, je postavil uganko. Katero sadje je rumeno? Banana. Super. In parkiramo avtiče. In tako se igra nadaljuje in nadaljuje in nadaljuje in nadaljuje in mi ležimo in se istočasno odpočijemo. No, zdaj ko smo na kavču, ne se premaknemo. Ostanimo v ležečem položaju. Igrali se bomo na spada na kavču. Za to igro potrebujemo nalepke. Mi ležimo in otroci nam lepijo te nalepke na obraz. Oni uživajo in mi še bolj, ker to je taka masaža. Potem te nalepke lahko ponovno zalepimo in jih na to folico in jih naslednjič spet uporabimo. Ali jih uporabimo pri kakšni drugi ustvarjalnici. Upsi. Naša tretja igra. Na to igro sem res ponosna. Torej, vzamemo eno navadno belo majico, flomastre ali še bolje, če imate doma barve za tekstil, uporabimo barve za tekstil. Na majico narišemo cesto. Nato si majico oblečemo, se uležemo po tleh in otroci se z avtomobilčki igrajo po našem hrbtu. V tej igri je vključena tudi masaža hrbta. Točno to smo potrebovali, masažo hrbta. To so bile najine igre. Če imaš tudi ti kakšno super idejo, nam jo prosim zaupaj v komentar. Se vidimo naslednjič. Eva in Zdravko vam mahava. Adio!